To ne de vojna herojov. Se pravi, kaj lejko povemo, kaj se še bolje fajn. The King's Man, začetek, nas popelje v obdobje pred, med in po prvi svetovni vojni. V čas, ko je skrivna obveščevalna agencija King's Man nastala. Mi smo tisti, ki iz senc ohranjamo mer in ščitimo življenja nedolžne. Medtem, ko vlade čakajo ukaze, mi ukrepamo. Ko vam zmanjka vici papirja, vam pri oknu ponudimo novo rolico. Ko vam zmanjka majoneze, vam na vrata pošljemo gospoda Tomija. Kako se pa piše? Helman, s... Ko vas nekdo zaparkira, smo tam, da mu spustimo gume. Ko vam na čagi zmanjka radenske, smo mi tam, da vam ponudimo viljamovko. The King's Man, začetek. V Mariboksu.